Ok, gremo na špil. Smo že tu. Evo, družba gre na špil. Mal smo se naložili ko sardelice. A bo še povedo kaj, modri dirkač? Nič, plavi dirkač. A dam dizla ali benzina, ne? Če dam dizla, bo manj piva, ali? Pa te škoda, tako tu če bi pljuno, ne, ko bi šlo. Bici, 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 di. Žepna kavica. Na molu to dobiš. Da vsej malo se sprostim, potem pa znova vrnem se na stara potra. A dan špilamo otvoritev čist nove stavbe, pa tule hala. Heineken. Zvezda mora biti. Pa Dixi, lej, tule hodiš lulat. Učaka na junaka, da se pokaka. Evo, WC. Živjo. Ha. Što pa lesbike? Za malo molijo. Bratski odnos in bratska ljubizen. Včerajšnjo petko in špilo je Žan moral pihat. Toga policaja ostavili. Žan, kak si dunkno včeraj? 0-0 sem pihnil. Na presenečenje policaja. Pozdravljaj zdaj, na uspešen projekt. To je naredil Boris, vse v petih mesecih. Boris so tako lepi pa uspešni. A počeš čut samo drane? Ja. Vse to se pa dogaja v Jurovskem dolu. Jurovski dol mi je bolj všeč kraj, zato ker so tako enotni. Od župnika do župana, sam da je. Danes imamo še eno na tule. Bog daj, čakaj malo. Servus. Servus, kak je? Kaj imaš ljud? Pa ja, vake srčne posnetke delamo v mesi. Vesto, kaj? Ja, ja. Jaz pa tu za mojega kolega, ko ima najsem tu vidim, postilne, ne? Vitar. To je na pamet, na palica, ali? Pa ja, recimo. Asi, ne, ne. Jaz vam pa samo vračam, zrako, ne? Imaš pa Kenona? Evo, super. A, bomba. Bog žegnaj. Bog lona je. Kaj bi ocenil vkus tega vina? Od 1 do 10, 12. Asi, nor. Jaz bi pa kot surkunjak rekel, dober je. Evo, naš akter, video spota, Klemen je, do zadnje, ko smo zaključili snemanje, pozabo. Kupeni sod, gledaj, že cel teden mnogo hodi govo, koliko nima za obleče. Aj, a do 4 jutra sem bil v kleti, pa je bilo klec. Pa ima vina Konrad, on je sponsor od za Vivil Grillju. Servus, veš, da sem se včeraj komaj prav spomnil. Skor da, ja, vina Konrad, kar piše. Zdaj pa gremo nekaj spit, nema samo logotipa. Ja, gremo. Žana je zapustila ljubica. Smo še odšpilali dve runde, sva ne moramo posnet. Z nami klapa, le ut. Iba gremo v vinsko klet. Žana, Marica zaprla. Daj, tiho bodi ti. Žan. Ne vem, ne vem. Kaj si dovoli? Če bi si pravi čas zborili mesta. Tukaj prav klet vina Konrad, tudi ena. Zdaj, res dan za to, to presenečenje za njo. Zastano malo prej, zavrno karavan. Zložim vuno prej, v stoči še ga špila, da se ne bi po nerodne kiske ne bolja. Včeraj si krulo, da ste pa ne. Ne več ni. Pa pusti zdaj liriko, mladi poet, naredi en šlup, pa boš videl ta svet čisto v redi. Aj, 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 čisto blizu, pa tak daleč od vsega. Bravo! Vesela je bila. Ne to, kjer lep ambijent, tako bi vse ono cvetje veseli. Kje ima klet, ja? Kje je klet? To ni klet. Aha, tam se. Kaj ima ti tako? Ne, kaj? Se preša. O, a to je sveže. Ja, sveže, ko s kleti direktno. Mi smo prišli nazaj. Larisa je jedal švelka, pa močna. Dobro, je. Robi, imam novo drumice. Jo, jo, za ne pa jano. Jan dan se roka nadomešča. Ruku, le še vljenet. Klemen, kot igralec videospota, povej, kaj je zgodba naše videospota, da lahko bi te spet srečala? V bistvu sma se imela z Drago, ful, res, res rada, ja? Ena takih zvez, res, res, lepo je bilo. Žal, sem šel. Je šel? Po domače. Crkno je. To je to, pravi, da konc nismo veliko izvedbe odposneli, ko imamo vsi neke inštrumente, pa je polno dogajanja. Celo sklapo ljud smo špilali. Snemo, ni noben, je pa ena slika. Zdaj pa še organizator, da vprašam, če je zadovoljni. Boris, da smo zadovoljni. Zelo zadovoljni. Super, zdaj pa pridite Jurijski dol. Ljudje ne pride Jurijski dol, ko stavo, pa Hugo Bar, pa te pora, ne. Gremo domo, pa pogledajte videospot, oni gremo videospotom. Ej, videospot mene ni na koncu. Roža, hvala, jaz sem pa šel. Pa pa. Crkno je.